Frekvenca X. Radijski laboratorij na valovih znanosti. I think the most surprising example for me was finches and sparrows in Mexico City that use cigarette butts as medication. Med odkritji, ki so Japa de Rodeja najbolj presenetila, je gotovo ta, da vrabci in ščinkavci v Ciudadu de Mexiku kot zdravilo uporabljajo cigaretne ogorke. K temu odkritju se v oddaji še vrnemo, a začnimo na začetku. Jap de Rode je nizozemski biolog, ki dela na univerzi Emory v ameriški zvezni državi Atlanta. Je avtor knjige Doctors by Nature, zdravniki po naravi, v kateri raziskuje, kako se živali v divjini same zdravijo. Knjigo so navdihnili monarhi, metulji monarhi. Monarhi so metulji oranžne, črne in bele barve in najbolj znani so po svojih letnih migracijah. Vsako jesen iz Kanade in Združenih držav Amerike odrinejo na dobrih 4000 km dolgo pot proti Mehiki. Mehiški pesnik in romanopisec Homero Aridhis je v spominih na svoje otroštvo v srednji Mehiki nekoč zapisal, da je jesenski veter s seboj nosil oblake metuljev. Mehiko dosežejo ravno v času, ko tam praznujejo dan mrtvih, zato nekateri verjamejo, da so monarhi krilata reinkarnacija duš prednikov. V mehiških višavjih se v gručah zbirajo na drevesih. In čeprav en metulj tehta približno toliko kot sponka za papir, se drevesne veje lomijo pod njihovo težo. Japa de Rodeja niso navdušili zaradi vsega povedanega, ampak zaradi nečesa drugega. I study monarch butterflies because they become sick. Monarhe je začel raziskovati zato, ker zbolijo. Natančneje napade jih zanimiv parazit, ki ima latinsko ime Opriocistis electroschira. Rečejo pa mu tudi OE in je soroden parazitu, ki pri človeku povzroča malarijo. I moved to the United States in 2005. Leta 2005 sem se preselil v Združene države Amerike in začel preučevati gosenice monarhov. So specialisti. To pomeni, da jedo le eno vrsto rastlin, svilnice. Če bi jedli kaj drugega, recimo ajdo, kaj ne ajda, ne bi preživeli. Or buckwheat, they wouldn't make it. They would die. Čeprav se Jap rad pošali, kot se je pravkar na račun mojega imena, se je lotil resnega raziskovanja. Nekatere vrste svilnic so za živali zelo strupene, vsebujejo namreč kardenolide. Monarhom pa ne škodujejo. Še več, ugotovil je, da gosenice, ki jedo svilnice, ki vsebujejo več kardenolidov, recimo grmasto svilnico, redkeje zbolijo. Če pa že zbolijo, imajo manj simptomov. Grmasta svilnica torej deluje kot zdravilo. Gosenicam je sicer vseeno, kaj jedo. Jedo tisto, kar dobijo, oziroma jim hrano izbere mama, s tem, ko jajčeca izleže na določeno rastlino. In Jap de Rode je ugotovil, da samice, ki so okužene s parazitom OE, jajčeca pogosteje izlegajo na za njih zdravilni grmasti svilnici. Because what happens is this parasite forms all these spores on the abdomen. Parazit po vsem telesu samice tvori spore. Ko izlega jajčeca, zato ne more preprečiti, da se nekaj spor ne bi preneslo na jajčeca oziroma v njihovo okolico. Jajčeca zato odložijo na tisto vrsto svilnice, ki vsebuje največ toksinov in ki bo njihovim potomcem zagotovila čim večjo možnost preživetja. To se mi zdi zelo lep primer reka mama ve najbolje. In to je bilo moje prvo odkritje, da živali poznajo in uporabljajo zdravila. It's a great case of mommy knows best. She knows what's best for her caterpillars. And so that was really my first discovery that animals can use medicine. Nekatere živali zdravilne snovi poiščejo in zaužijejo preventivno, da preprečijo okužbo. V Etiopiji recimo pavijani, ki so bolj izpostavljeni parazitom, pojedo več sicer strupenega jagodičevja, ki poveča njihovo odpornost proti zajedavskim črvom. Druge živali zdravila poiščejo, ko zbolijo, da se pozdravijo ali pa da z njimi lajšajo simptome. Določene vrste živali si zdravilne učinkovine vtrejo v kožuh. Mačke se recimo z valjanjem po mačji meti zaščitijo pred insekti.
Nekatere živali pa izvajajo celo neke vrste zaplinjevanje oziroma fumigacijo svojega bivališča, kar nas pripelje nazaj k vrabcem, ščinkavcem in cigaretnim ogorkom. Obožujem to zgodbo. To je zgodba o profesorici Montserrat Suárez Rodríguez z Nacionalne avtonomne univerze Mehike, ki jo je zanimalo, kakšno vlogo imata urbanizacija in onesnaženje pri gradnji gnezd ptic. Opazovala je vrabce in ščinkavce, ki so gnezdili na univerzitetnih stavbah, in ugotovila, da so številna njihova gnezda narejena iz puhastega belega materiala. Sprva ni vedela, kaj je to, na nek vlažen deževan dan pa je zavohala cigaretni dim. Takrat je ugotovila, da ptice pobirajo cigaretne ogorke, ki jih kadilci odvržejo v okolici fakultet. Njihova vlakna pa nato uporabijo pri gradnji gnezd. Ugotovila je tudi, da je v gnezdih, kjer je več materijala iz cigaretnih ogorkov, manj parazitov. Zanimalo jo je, ali ptice to počnejo namerno ali so pozitivni učinki materijala zgolj naključje. Nekaterim gnezdom je dodala žive, drugim pa mrtve klope ali klopov ni dodala. V gnezdih, kjer so bili živi klopi, so začele ptice zbirati veliko več cigaretnih ogorkov, kar je zmanjšalo število parazitov in je zato preživelo več mladičev. Zanimivo pa je tudi, da se je izkazalo, da so cigarete škodljive tudi za ptice. Uporaba vlaken cigaretnih ogorkov pri oblikovanju gnezda ima stranske učinke. Pri nekaterih mladičih so se namreč pojavile težave s krvnimi celicami. Še ena stvar, ki je skupna živalim in ljudem. Ko gre za zdravila, vedno obstajajo stranski učinki. Animals and humans have in common when it comes to medicine is that there are side effects. Da so prepričani, da se živali res zdravijo in ne gre za naključno delovanje po naključju zaužite snovi, morajo znanstveniki dokazati, da se vedenje živali spremeni, ko zbolijo, oziroma ko obstaja večja verjetnost za to, da zbolijo. Drugi korak je, da potrdijo, da ta sprememba koristi živali in ne mikroorganizmu, ki bolezen povzroča. Živali se namreč, ko zbolijo, pogosto začnejo drugače obnašati, ker z njimi v svojo korist manipulira patogen. Virus, ki povzroča steklino, recimo, povzroči, da začne žival proizvajati več sline, v možganih pa poskrbi za spremembo, zaradi katere žival postane bolj napadalna. Tako si virus zagotovi večjo možnost, da se bo širil. Dokazati morajo torej, da sprememba vedenja koristi živali in ne patogenov. Ko gre za uživanje za neko vrsto netipične hrane, pa analizirajo snovi v njej in ugotavljajo, ali je odmerek, ki ga je žival zaužila, zadosten, da je za njo tudi zdravilen. V prvem delu oddaje smo na primerih metuljev monarhov in vrabcev ter ščinkavcev spoznali, da se tudi živali zdravijo. Biolog Jaap de Rode je razložil, na kakšne načine živali uporabljajo zdravila oziroma zdravilne snovi in izpostavil, da imajo tudi pri živalih zdravilne učinkovine stranske učinke. V nadaljevanju pa nas bo zanimalo, ali se znajo zdraviti tudi udomačene živali in živali v ujetništvu, ter česa se je naša medicina že naučila od živali in česa se še lahko. Najprej pa, kako živali sploh vedo, da je neka rastlina lahko zdravilo? Se tega naučijo? Da in ne, razlaga biolog Jaap de Rode. Primer živali, ki se ji ni treba učiti, je gosenica vešče, ki nosi latinsko ime Pyrarctia isabela. V angleško govorečem svetu jo imenujejo woolly bear caterpillar. And these caterpillars, unlike monarchs, they can eat a lot of different plants. And some of those plants contain really toxic alkaloid type of chemical. Za razliko od gosenic monarhov lahko te jedo veliko različnih rastlin. Nekatere od njih vsebujejo zelo strupene organske spojine, alkaloide. Izkazalo se je, da alkaloidi ubijajo parazitoidne muhe, ki pogosto napadajo te gosenice. Gosenice so zato razvile 4 okošalne receptorje, od katerih eden zaznava alkaloide. Če gosenico napadajo parazitoidi,
parazitoidne muhe, se ti receptorji začnejo odzivati močneje. Poenostavljeno, alkaloidi so jim takrat okusnejši, zato jih pojedo več. Ni treba, da gosenica ve, da je okužena ali da alkaloidi ubijajo parazita. Right, so these caterpillars don't need to know what parasitoid flies are. They don't need to know they're infected. They don't need to know what alkaloids are. All they know is that these alkaloids taste really good. I'm going to eat more of it. Odziv je vtkan v njen genski zapis. Ni pa vedno tako. Včasih se mora žival tega, kako se lahko zdravi, priučiti. Lahko se učijo individualno, s povezovanjem, ko zaužijajo neko snov, ki jim ponudi olajšanje, si to, če preživijo, zapomnijo. In ko se naslednjič počutijo slabo, poiščejo isto učinkovino. Lahko pa je učenje tudi skupinsko. Jab kot primer ponuja spoznanje, do katerega se je primatologinja Jane Goodall dokopala že v 60 letih prejšnjega stoletja. When you look at the feces of chimpanzees, is that they have whole undigested leaves in the feces. Iztrebki šimpanzov vsebujejo cele, neprebavljene liste. Pogoltnejo jih zato, ker postrgajo črevesje in povzročijo diarejo. Tako šimpanzi izločajo parazite. Ker pa je te liste težko pogoltniti, jih najprej zložijo. Obstajajo različni načini zlaganja in različne skupine šimpanzov uporabljajo različne načine. To pomeni, da en šimpanz razvije način zlaganja, ostali pa ga posnemajo. To mi je zelo všeč, saj poleg tega, da živali iščejo in uporabljajo zdravila, dokazuje tudi, da imajo tudi kulturo, različne kulture uporabe teh zdravil. To sta dve stvari, za katere smo bili nekoč prepričani, da sta značilni samo za ljudi, a ju najdemo tudi pri živalih. I love that because that shows, the animals have medicine, but they also have culture, right? Different cultures of applying that medicine. So that's two things we used to think were uniquely human, and they're right there in animals as well. Pa to velja le za živali v divjini? Preverili bomo pri dveh pitonih. Greta in pa Rudi sta. Greta in Rudi. Tako. No in to je ena taka tipična kača, ki je v naravi v vodi skoraj da nikoli ne vidiš, izvira iz Afrike, iz savane. Je pa in v ujetništvu in v naravi zelo pogosto obremenjena z zunanjimi zajedalci, pršicami. In to je recimo tak primer, ko ogromno rejcev, pa tudi v naravi so jih videli, poroča, da v primeru, da se pojavijo te pršice, oni in ure ležijo v vodni kopeli in probajo na ta način zmanjšati to količino pršic in dejansko deluje. Mislim, da tudi že znanstveni članki na to temo, pač da je neka poanta tukaj, no. Greta in Rudi domujeta v ljubljanskem živalskem vrtu, kjer nas je sprejel veterinar Peter Omejc. Prinesli ste lončka, kaj je v teh dveh posodicah? Prinesel sem 2 lončka, v enem je glina, v drugem je pa timijan. Zdaj mogoče, če začnem iz glino. Obstaja kar nekaj znanstvenih člankov, tudi marsikdo verjetno pozna iz kakšnih filmov, fotografij, papige iz Južne Amerike, tudi iz Centralne Afrike, ko so na bregovih rek, kjer v bistvu kopljajo to glino in jo jejo. Zdaj, marsikdo se je spraševal, zakaj to sploh počnejo, kaj je poanta tega. Obstajajo tudi članki o slonih, ki se posebej zbirajo na jasah sredi tropskega deževnega gozda in tam dejansko kopljajo luknje, kjer v bistvu jejo to glino. Znanstveniki so se ukvarjali s tem, ugotavljali, kaj bi bil vzrok za to, in ena opcija je bila, da so to neko kopanje dodatnih elementov za njihovo prehrano. Potem druga opcija je bila tudi, da to uporabljajo za neko detoksifikacijo in v bistvu trenutno ta druga verzija bolj drži oziroma je bolj znanstveno podprta. To pa iz razloga, ker so marsikatere rastline, ki jih te živali v naravi jejo kot del njihove naravne prehrane, tudi zelo toksične, razdražijo želodec. V bistvu, ko jejo to glino, glina deluje kot nek absorbens teh toksinov in na ta način v bistvu one tudi po domače rekel, pomirijo svojo prebavo. Nekatere študije kažejo, da naj bi glina delovala antiparazitično in antibakterijsko. V živalskem vrtu jo uporabljajo kot zdravilo, ko imajo papige pa tudi nekateri glodavci prebavne težave. Kot antiparazitik pa deluje tudi timijan. Ovce, koze, drobnica je nasplošno kar zelo izpostavljena parazitom, sploh kakšne velike črede in tako naprej.
In načeloma tudi poraba teh antiparazitikov veterinarskih je v bistvu ogromna. A ne? Težava tlele je zdaj v tem, zato, ker ti če zelo veliko tega uporabljaš, paraziti prej ko slej ratajo tudi rezistentni na te antiparazitike. Tako da pol je treba tudi iskati neke alternativne možnosti in eden od teh načinov je tudi timijan. Zdaj, če je neka huda invadiranost s paraziti, ti samo s timijanom tega absolutno ne boš rešil. Je pa taka zelo dobra alternativa, da v bistvu ti znižuješ to količino parazitov pri njih in da se pač to samo dodaja v prehrano in s tem ti pač nekako reguliraš to. Timijan in glina sta torej dva načina, kako v živalskem vrtu Ljubljana pomagajo živalim na način, kot bi si same pomagale v naravi. Skrbijo pa tudi za to, da so njihove ograde čim bolj podobne naravnemu habitatu, v katerem sicer živijo. Recimo s pršilniki za vodo. Tudi v naravi se ti živali zadržujejo v kakšnih takih bolj meglenih predelih, zato ker dejansko ta megleni predeli v njih komarji zelo težko letijo in v bistvu na ta način se tudi izognejo. Odkar imamo mi tole, sploh pri teh kakšnih nordijskih živalih, severnih jelenih, snežnih sovah ali pa kaj tazga, in dejansko pač zelo olajša poletje, ko je res tudi v živalskem vrtu ogromno komarjev, ko se še mi pa v skrbniki moramo skozi špricati z raznimi repelenti, pač je to eden od načinov, da tudi naše živali pač zaščitimo, tako da dejansko deluje. Z ustvarjanjem okolja, ki je kar se da podobno naravnemu, pa živalim omogočajo tudi, da kakšno rešitev poiščejo same. Želve, sploh te, ki živijo na polpuščavskih območjih, imajo zelo velik procent vlaknine v prehrani. Mi za to skrbimo, seveda dodajemo jim seno noter, ampak še zmeraj jih tu in tam zunaj vidiš, ko se one odločijo, da bo začele glodati neko ljubje ali kaj podobnega, kar počnejo tudi v naravi. In tudi pri nas tole opažamo, da se s tem še nekako bogatijo prehrano, pa tudi povečajo procent vlaknine v njihovi prehrani. Tudi naši hišni ljubljenčki so ohranili mehanizme za zdravljenje, ki jih imajo njihovi divji sorodniki, dodaja Jaap de Rode. What we know from many decades of observations of wild carnivores, so whether it's cats, cats, different cat species, different dog species, so you can think of wolves and coyotes and mountain lions and jaguars, that you often find that they eat grass and that Skozi desetletja opazovanj divjih psov in mačk, recimo volkov, kojotov, pum ali jaguarjev, smo ugotovili, da jedo travo, ki jo potem izbruhajo in izločijo z iztrebkom. Trave ne zgrizejo, ampak pogoltnejo celo in se ne prebavi. Podobno kot po primatih je to znak bolezni, najverjetneje parazitov. Naši štirinožni prijatelji so to metodo ohranili, ne pomeni pa nujno, da imajo zajedavce. To lahko spodbudi tudi kakšna po nesreči zaužita lego kocka. Strategija, ki so jo podedovali od svojih divjih prednikov, jim danes torej še vedno pomaga pri okrevanju, ko v želodcu občutijo nelagodje. Seveda pa to nikakor ne pomeni, da jih moramo, ko zbolijo, prepustiti same sebi, se strinjata de Rode in Omejc. Recimo dam primer iztrebke nekih divjih losov, pa sem pa primerjal to z iztrebki losov v živalskem vrtu. Smo gledali, kakšna je invadiranost s paraziti. In recimo pri teh divjih losih parazitov praktično ni bilo. Kar je zelo zanimivo, zato ker mi imamo recimo tukaj kar veliko težav in s tem imamo konstanten boj. Ampak kaj pa tlele težava, ko pa los recimo v naravi enkrat dobi tiste parazite, on lahko probava najprej izbirati neka zelišča, ki delujejo proti tem parazitom, ampak ko je enkrat preveč hudo, da bi si sam pomagal, pač taka žival pogine in je pač to del neke naravne selekcije. Zdaj tukaj v živalskem vrtu pač si mi tega ne moramo privoščiti. Te živali so vse v naši oskrbi, so naša odgovornost, zato pač ob prvih znakih bolezni ukrepamo in pač zdravimo. Ne čakamo, da bi se žival probala sama pozdraviti, ampak takoj gremo iz antiparazitiki in pač zdravimo za tiste bolezni, ki so. Težava je tudi v tem, da v živalskem vrtu imamo mi v glavnem divje živali in te divje živali neke znake bolezni skrivajo čist do konca, dokler ni res že hudo. In da bi mi pač čakali, da se bi one probale same ozdraviti, pač to ne gre. Frekvenca X. Drugi del oddaje smo posvetili temu, kako živali sploh vedo, kako in kdaj se zdraviti. Povedali smo, da imajo nekatere živali mehanizme prirojene, druge pa se učijo individualno ali skupinsko. Ugotovili pa smo tudi, da imajo nekatera znanja, kako si pomagati, ko se ne počutijo dobro, tudi udomačene živali in živali, ki živijo v ujetništvu. V zadnjem delu oddaje pa si bomo zastavili vprašanje, česa se lahko od živali naučimo ljudje.
Oziroma, česa smo se že naučili. Obiskala sem čebelnjak čebelarskega društva Barje, ki je v bližini osnovne šole Livada. Tam me je pozdravila čebelarka Gordana Vidič. Danes ne bo čebelic, ker je mrzlo. Aha. Premrzlo je, drugače pa, ko je nad 12, pa pridejo malo ven. Če povem po pravici, nekoliko sem bila razočarana, ko sem izvedela, da čebel ne bom videla. Ampak tokrat nisem prišla zaradi njih. Prišla sem zaradi čudežne zdravilne snovi, ki jo izdelujejo. Ljudje ji pravimo tudi naravni antibiotik. Z njo čebele obložijo stene čebelnjaka. Evo, to je propolis, recimo. V bistvu je take rdečkasto rjave barve. Ja, in tak svetli In sveti se, kot da je, izgleda res kot ena smola, ne? Pa tudi na otip je trd. Ja, zdaj je trd, ko je mrzlo. V čebelnjak sva poškilili skozi zadnjo mrežasto stranico, ki pa je bila skoraj vsa prekrita s propolisom. Lahko pomohate. Ja, pa res prav ta vonj po propolisu. Diši, ja. Propolis nastane iz koščkov smole, ki jih čebele naberajo na popkih topolov, brez in drugih rastlin. Tako kot cvetni prah jo v koških prinesajo do panja. Tam jim dodajo izloček žlez slinavk in vosek. Nastane propolis, s katerim razkužijo stene panja, pa tudi vse celice, v katere matica nato izleže jajčeca. Ne deluje pa propolis le protivirusno in protibakterijsko, ampak z njim tudi mumificirajo morebitne nezaželene obiskovalce panja. Gordana Vidič mi pokaže 2 mumificirana smrtoglavca. Smrtoglavec je nočni metulj, ki je znan predvsem po vzorcu na hrbtni strani oprsja. Vzorcu, po katerem je dobil ime, saj spominja na človeško lobanjo. Smrtoglavcem panj diši. Te metulji potem pridejo noter v panj in onega ne morejo ven nagnati, ker je prevelik. Sicer ga prej ubijejo in potem vse, kar lahko, one ven vzamejo, izsesajo to drobovino in vse in ven nesejo, ampak tisto, kar ne morejo, propolizirajo in v bistvu naredijo kot mumijo. Ja, zato da jim ne zgnije, ne? Da ne razpade. V panju, ja. In potem vi to najdete. Ja, in potem jaz tem mojim krožkarjem, ko imam še krožek na Livadi, na osnovni šoli Livada, in jim potem pokažem to. Krasno. To sta 2, imam pa še enega, ki ga niso utegnile še do konca in ta je pa tak lep. Pa je res ogromen, ne? Primerek, ki ga pokaže Gordana, v dolžino meri vsaj 5 centimetrov. In potem, ko ga vzamete ven, najbrž prav diši po... Ja, diši po propolisu. Zdaj se razdišavijo, drugače pa prav diši po propolisu. In kaj ste rekli, da tudi miška je že bila? Tudi miška, ena taka, tako velika miškica. Torej, ne 10 centimetrov velika miška. Je prišla noter in je pol šla gor na tisto folijo, je luknico naredila, je šla gor, ampak so one za njo prišle in pol je, mogoče ona jeseni prišla noter, ko je bilo toplo notri in one so bile v gruči in niso jo toliko preganjale in je ona šla gor nad gnezdo in tam je bilo toplo, nad tisto gručo in potem na pomlad jaz najdem, je bila mumificirana. One jo niso pol pustile, da pride dol. Medtem ko sva z Gordano klepetali, se je toliko otoplilo, da so naju prišle pozdraviti tudi njene varovanke. Evo. Ta je cvetni prah. Pa res, na nogici ima cvetni prah. Ja. Wow. In takole ima enako tukaj na nogici tudi propolis, ko ga prinese, oziroma to smolo, iz katere naredi propolis. Ja. Krasno. Kako je pridna, je že prinesla. Tako zgodaj. Propolis pa še zdaleč ni edina zdravilna učinkovina, ki smo jo našli v naravi. Kar nekaj primerov je v svoji knjigi Doctors by Nature naštel tudi Jaap de Rode. That was another big surprise for me in writing the book, was that, I learned that traditional healers and shamans have looked at animals
for thousands, maybe millions of years. Še eno veliko presenečenje pri pisanju knjige je bilo spoznanje, da tradicionalni zdravilci in šamani že tisoče, morda celo milijone let opazujejo živali. V tradicionalni medicini se je veliko zdravil in načinov zdravljenja razvilo s posnemanjem živali. Eno najuspešnejših farmacevtskih zdravil, ki ga verjetno večina ljudi uporabi vsaj enkrat v življenju, aspirin, dolgujemo medvedom. Ko se ti spomladi prebudijo iz zimskega spanja, jedo ljubje vrb. To jim pomaga pri otrdelosti in vnetjih, ki so nastala zaradi dolgega mirovanja. Vsebuje namreč zelo visoke koncentracije salicilne kisline, iz katere je pozneje nastal aspirin. And this was rediscovered in the 1700s and then ultimately that chemical was made into aspirin. Na Japonskem pa so do novih dognanj prišli zaradi mačk. Natančneje zaradi njihovega odziva na mačjo meto oziroma na srebrno trto, ki je rečejo tudi matatabi. Mačke ob teh dveh rastlinah popolnoma ponorijo. Liste grizejo, ližejo in se po njih valjajo. People have known about this for a long time, but it's only in the last 10 years or so that Japanese researchers have found that they what it does. To vemo že dolgo, a šele v zadnjem desetletju so raziskovalci na Japonskem ugotovili, zakaj to počnejo. Mačke grizljajo mačjo meto in srebrno trto oziroma matatabi, da se izloči čim več snovi, ki delujejo kot insekticid. Mačke se ob obe rastlini drgnejo, da si te snovi nanesejo na kožuh in se tako zaščitijo pred insekti. Ko so raziskovalci na Japonskem delali eksperimente, so se jim mačke smilile, zato so z matatabijem natrli svoje roke in jih izpostavili komarjem. Tako so ugotovili, da ščiti tudi ljudi in zdaj razvijajo novo sredstvo proti komarjem. So they put the chemical on their own arms and found that it worked for humans. Odkrivanje novih zdravil in načinov zdravljenja je izjemno pomembno, saj veliko zdravil s časoma izgubi učinkovitost, ker patogeni razvijajo rezistenco nanje. Hkrati pa lahko s tem znanjem bolje skrbimo tudi za domače živali. I think we're only just realizing now how many animals use medicine and because when we think of, what an animal needs, they need food and they need shelter, right? So those are the main things you think of. Šele zdaj zares spoznavamo, koliko živali uporablja zdravila. Ko razmišljamo o živalih, po večini pomislimo le na to, da potrebujejo hrano in zatočišče. A je za obstoj vsake vrste pomembna tudi biotska pestrost njihovega okolja, ki jim zagotavlja zdravila. Zato moramo ohranjati celotne ekosisteme, v katerih živijo. Če se bo število živalskih in rastlinskih vrst zmanjšalo, bodo živali izgubile zdravila, mi pa priložnost, da bi se naučili novih stvari. To je še en poziv, da moramo res prenehati uničevati naravo in si prizadevati za ohranitev tistega, kar nam je še ostalo. Če to izgubimo, bomo izgubili tudi živalske farmacevte in zdravnike, ki nam lahko pomagajo odkrivati nova zdravila, ki jih tako zelo potrebujemo. But we also lose the animal pharmacists and the animal doctors that can help us discover all those new drugs that we really need. V tokratni oddaji so nas nekaj novih stvari naučile živali, prihodnji teden pa ne zamudite pogovora z nesojenim Nobelovcem, litovskim znanstvenikom Virginiusom Šikšnisom. Bil je eden prvih, če ne prvi, ki je ugotovil mehanizem sistema CRISPR. Spoznali bomo njegovo zgodbo in smolo z objavo članka, ter se z doktorjem Romanom Jeralo spraševali, kako težko je priti do objave v pomembnih znanstvenih revijah, če prihajaš z malega inštituta majhne evropske države, kot je Litva. In ne nazadnje tudi Slovenija. Za konec pa skupaj prisluhnimo še ekspertizi, ki tokrat potuje na področje kriminologije in kriminalistike, kjer deluje tokratna mlada raziskovalka na Fakulteti za varnostne vede v Mariboru, Iza Kokoravec-Povh. Zanimajo jo zlasti mladi prestopniki in vzroki, zakaj jih zanese na kriva pota. Ekspertiza. Ja, tudi po noči včasih sanjam v svojem delu. Zgodbe, ki jih pišejo mladi v znanosti. Nimamo belih halj, imamo pa srajce, pa polo majice. Zgodbe, ki nas peljejo naprej. Jaz sem Iza Kokoravec-Povh, sem z Fakultete za varnostne vede v Univerzi v Mariboru in v bistvu raziskujem na področju kriminologije, kriminalistike
kriminologija, kriminalistika sta recimo malo različni, bi temu rekla, vedine, ker kriminologija se ukvarja z proučevanjem nekih družbenih pojavov, kriminalitete, kriminalistika pa se bolj osredotoča na kazniva dejanja, ne, na preiskovanje, na ta tehnični aspekt. Moj raziskovalni fokus trenutno, oziroma tudi to, s čimer se ukvarjam v doktorski dizertaciji, je pa mladoletniško prestopništvo. Jaz sem se fokusirala predvsem na to, zakaj prihaja do tega. Ne samo na razširjenost, koliko se pač česa dogaja v katerih okoljih, ampak tudi, kaj so vzroki, oziroma kaj so te dejavniki tveganja, mi temu rečemo. Na podeželskih okoljih, na primer, je manj teh dejavnikov, ki pač vpliva na mlade, ampak so bolj močni. Recimo, tukaj govorimo o pač prestopniških prijateljih. Prijatelji so vedno eden izmed največjih, kako ne rečem, vplivov na mlade. Potem imamo recimo tudi, mi te rečemo temu viktimizacija, prejšnja viktimizacija, torej če je nekdo bil že žrtev nečesa, torej tukaj govorimo lahko ali o bullyingu oziroma strahovanju, ali pa žrtev tatvine ali pa žrtev kakšnega drugega kaznivega dejanja. To je recimo tudi pogosto v teoriji tudi povezano med sabo. Prestopniki so pogosto tudi žrtve ali obratno. Pri osebnostnih lastnostih je recimo samokontrola, torej tisti, ki imajo slabšo samokontrolo ali pa imajo slabše moralne vrednote, so bolj impulzivni ali pa da pač sami sebe slabše nadzorujejo, da recimo imajo tudi mogoče bolj kratkoročno gledajo, ne tako dolgoročno, so lahko bolj nagnjeni k prestopništvu. Kar se tiče družine, smo gledali tudi različne dejavnike, ampak se je kot dejavnik, ki je bil najbolj povezan s prestopništvom, v bistvu izkazal starševski nadzor. Torej tisti starši, ki imajo pač slabši nadzor nad svojimi otroci, ki ne vejo, kaj počnejo, kje so, s kom so, kaj počnejo recimo na spletu, so otroci pogosto bolj sami sebi prepuščeni, imajo več časa in pač manj nadzora in potem pač lahko počnejo kakšne take stvari. Govorimo tudi o prostočasnih aktivnostih. Tisti, ki pač preživljajo prosti čas na nek tak bolj strukturiran način, torej da imajo neke hobije, da hodijo na kakšne športe ali pa se učijo inštrument ali pa ustvarjajo ali pa kaj takega, da torej na nek kvaliteten čas preživljajo torej svoj prosti čas, imajo tudi manj časa potem za razne, rekla, bedarije. Če gledamo zadnjih od osamosvojitve naprej, 91, takrat smo imeli precej visoko mladoletniško kriminaliteto in prestopništvo. Potem je to dolg časa padalo, sedaj pa spet od leta 2022 pa naprej pa sopet se kaže nek porast. Kar se tiče mladoletniškega prestopništva, je treba tako zelo celovito gledati in pristopiti do tega, zato ker niso samo starši krivi, ni samo šola ali pa družba, pač vsak v bistvu nekaj malega pripomore k temu, da pač je mladostnik potem takšen ali pač ni takšen. Mladi, ko pridejo v čas, torej adolescence, se pač spreminjajo, oni iščejo sami sebe, oni testirajo neke meje, Oni bojo pač naredili kakšno bedarijo, ampak včasih je prvo, da naredijo, zato ker se iz tega potem nekaj naučijo. Bolj je problem, da moramo v bistvu izolirati ponavljati tiste posameznike, ki so pač huje prestopniški, ker se potem lahko to razvije torej v nekaj hujšega. Torej, majhna Iza, Iza je že kot otrok v bistvu si želela delati nekaj v tej smeri. Torej v smeri kriminalistike predvsem, Mene je vedno nekako me je vleklo v policijo, vleklo me je torej v smer kriminalistike, kriminalistične tehnike, ampak potem je pač s časoma to preraslo v nekaj drugega. Šla sem na tako fakulteto, ki mi je recimo omogočala vpogled v nekaj takega, ampak potem sem ugotovila, da se tudi dobro znajdem v teh raziskovalnih vodah, da mi je to zelo zanimivo. Jaz v bistvu sem zašla pač na to področje na tak način, ker sem že prej kot študentka na fakulteti pač bila vključena v ta raziskovalni proces. Sem sodelovala v različnih projektih, najprej kot študentka, potem pa pač časoma kot mlada raziskovalka oziroma asistentka. Pri nas je to, da v bistvu preučujemo, kakšno je stanje in da potem predlagamo glede na pač rezultate, ki jih dobimo, da predlagamo izboljšave. In upamo, da potem odločevalci in politiki in tisti, ki so pač zadolženi za to, da pač napravijo neke spremembe v družbi, da bojo to dejansko, da nas bojo poslušali. Ekspertiza. Ali lahko to vprašanje spustimo, ker v bistvu nimam dobrega odgovora na njega. Najpametnejši pogovori tedna.
Ni bilo boleče, meni je to fajn. Tako da, srečno še naprej. Hvala lepa Iza Kokoravec Pouh in hvala tudi vsem, ki ste nas poslušali. Tokratno Frekvenco X sem za vas pripravila Ajda Kus, inserte razlag je brala Maja Mol, prevode pa Jan Grilc. Čisto za konec pa naj dodam še povabilo. V ponedeljek 10. novembra 2025 na prvi slovenski dan znanosti Frekvenca X in Znanost na cesti pripravljamo prav poseben pub kviz. V kavarni Slovenskega etnografskega muzeja bomo ob 19. zagrizli v vprašanja povezana z znanostjo v Sloveniji. Kdo so bili največji slovenski veleumi, kje segajo Slovenci v sam svetovni vrh znanosti, kaj vse zmoremo in znamo. Na interaktiven način, na povsem poljudni ravni, z zabavnimi eksperimenti, skrivnostnimi gosti in unikatnimi nagradami bo večer kot nalašč za vse radovedne, ki radi trenirate svoje nevrone. Če vas zanima, zasnujte 4-člansko ekipo s kreativnim imenom, ki vsaj malo diši po znanosti v Sloveniji in se čimprej prijavite. Povezavo najdete v članku oddaje. Upam, da se torej 10. novembra srečamo vsemu, sicer pa do prihodnjič. Radijski laboratorij na valovih znanosti.